To, kar vidite za mano, je gospodarsko poslopje, pašnik in tam od zadaj še sadovnjak. Ne vidite slabo, tudi mi ne, tako piše v uradnih evidencah. S prostim očesom je vsa stvar videti veliko bolj kamnita. 380 kvadratov velika vila je v lasti ljubljanskega podjetja Virtus, ki ga obvladujeta sinova prvega moža Elesa in vidnega člana SDS Vitoslava Tirka. Na tem mestu je pred desetletjem in več stal steklenjak. Potem pa je prejšnja lastnica na teh parcelah zaprosila za gradnjo sušilnice sadja. V letu 2002 je bilo izdano gradbeno dovoljenje za gospodarsko poslopje na parceli 402/11. Drugih zahtev za kakršenkoli poseg na teh treh parcelah pa ni bilo vloženih do danes. Na teh zemljiščih bi torej smel stati zgolj in samo gospodarski objekt in to skoraj 100 kvadratov manjši. Toda gradbeni apetiti družine Tirk so gabarite močno in brez slabe vesti raztegnili, vse smeri. Vse do tele hiše z mogočnim kamnitim dostopom in vkopanim vhodom. Lastnika zakonca Vitoslav in Metka Tirk. Popolna črna gradnja z edinstvenim razgledom na soline. To so kamioni, nasip je to ogromno teh kamionov vozila. Objekti so zgrajeni, tako kot je videti, brez dovoljenj. Da se na kmetijskem zemljišču ne pasajo ovce, ne zorijo breskve in ne prizimuje traktor, gradbena inšpekcija še ni ugotovila. V odgovoru, kot da bi padli z lune, omenjajo gradbeno dovoljenje prejšnje lastnice. Sklepamo, da so poizvedovali šele na podlagi naših vprašanj. Šele ugotavljali bodo tisto, kar smo mi z 2 klikoma. Kdo je inšpekcijski zavezanec? Inšpektori grejo malo z respektom nekomu potrkati na vrata, vedoč, da je kakorkoli povezan z nekom močnim. Vso bedo prostorskega nadzora pa razkriva naslednji podatek. Tole gospodarsko poslopje je po zadnjem popisu Gursa vredno 1882 evrov. Prokurist Virtusa Tine Tirk nam po telefonu ni mogel odgovoriti, kako je z dovoljenji za vilo. Smo mu morali poslati elektronska vprašanja, ki pa so danes ostala brez odgovora. Vitoslav Tirk pa si ni oglašal na telefon. Potem, ko smo naredili obvod preko Elesa, pa ni vrnil klica.